Pri Porsche Interauto gre vsako rabljeno vozilo skozi zahtevno optično in tehnično kontrolo, ki obsega najmanj 250 kontrolnih točk. Vsakem oglasu rabljenega vozila vam ponujamo natančno video predstavitev zunanjosti in notranjosti avtomobila ter tehničnega stanja avtomobila, ki vključuje prikaz stanja motorja, menjalnika, pneumatik ter ohranjenost podvozja in karoserije. Video vam bistveno olajša odločitev in omogoča izjemno natančen pogled v tehnično ohranjenost rabljenega vozila. S tem je odločitev o nakupu še lažja, saj si lahko avtomobil ogledate v celoti kar na zaslonu svoje naprave.